tega dne ne bom nikoli pozabila. Prosim, prosim, počakajte. Rotim vas. Počakajte, počakajte. Odločil vajni sreči, potrpita malo. Hitreje, hitreje, prihiti tistega konja. Dobrodošla, doma Pepelka. Dobrodošla. Dobrodošla. Wow, wow. Glej, no glej, lahko kaj storim za vas? Iščem nekoga. Gospodično, ki je pravkar prijezdila v ta dvorec. Veste, kdo je? No, v tej hiši živita dve gospodični. No, kje pa sta? Kar za menoj. Katero mojih hčera ste iskali pri? Tisto je bil pri. Si izvedel, s katerim dekletom je plesal? Ja, vaša visokost. No, čigava hči je torej, kje živi? Ugotovil sem, da je hči gospe Pompadour. Zares? To je njen šolenček, vaša visokost. Sledil sem princu, ko mu je padel na cesto. Pobral sem ga. Odlično. To je pa takoj podokle. Princ jo išče po vsej deželi. Vendar pa naj bo to skrivnost. Povabil bom dekle in ena doma se bosta srečala. Zaljubila se bosta in takoj bom predlagal poroko. Privolila bosta. Pojdi že, ne zapravljaj časa. Kuj železo, dokaj ne vroče. Poraza ne spremem. Pohiti. Prosim, nič ne vem o tem. Ne veš? Zares ne? Za pomoto gre mati. Kdo pravi, da se bom poročil? Tvoj oče. Oče? Aj, že spet se je začelo. Kaj pa se je zgodilo? Oče ima veliko upanje, da se boš poročil. Zdaj pa imam resnično dovolj. Svojim ministrom je že ukazal, ne začnejo s pripravami. Sam pa je že na trnih, se bo naredil načrt za otroški voziček svojega navorjenega vnuka. Mati, pomagaj mi, prosim, prosim. Mu ne bi mogla reči, naj se nekaj časa ne umešava. Zdaj mislim samo na tisto lepo dekle z plesa. Kdo pa je to dekle? Ne vem. Ne veš? Samo na njo misliš, pa v njej ne veš ni česar? Tako je. Takoj, ko me je punca naučila plesati, je izginila kot duh. Da si se naučil plesati, je neverjetno. Izginila je brez besed. Zaljubljen si, kaj ne? V dekle, ki jo ne poznaš. Bi mi lahko zaupala vsaj svoje ime? Pepelka sem. Pepelka? Ime ti je Pepelka? Vsi mi pravijo Pepelka, ker nimam postelje in vedno spim v pepelu. Zato torej Pepelka. Nikoli ne pozabim tega imena Pepelka. Kako ljubko ime, Pepelka. Ha, Pepelka, Pepelka. Pepelka, spet si zamišljena, tako ne gre. Že od plesa naprej si zamišljena in zadržana. Kaj se je tam zgodilo, Pepelka? Še svojega imena mu nisem zaupala. Komu? Princu. Princu? Princu? Si plesala s princem? Med plesom me je vprašal po imenu, a bila sem sramežljiva. In? In? Nisem ga mogla povedati. Oh.
Zbala sem se, da bo ugotovil, da delam v kuhinju in spim v pepelu. Prince, samo hotel vedeti tvoje ime. Vse bi bilo v redu, če bi rekla pepelka. Nisem si upala. Zdaj ga sploh ni ob meni, pa kar govorim. Sem pepelka. Pepelka mi je ime. A prepozno je. Ni važno, kolikokrat to izgovorim. Razumem te. Bolna si in imaš vročino. Res? In obliva te vročica. Spominjam se, kako je to. Ko sva se prvič srečala, si bil čisto iz sebe in imel si čisto rdeče oči. Takrat sem bil res prehlajen. Res? Zakaj pa si mi potem pel in mi vse skozi sledil, če si bil tako bolan? Ker sem mislil, da bo ob tebi izginilo. Prehlad? Ne, vročica. Pepelka, nagrad moraš. Prav ima, srečati moraš princa. Povedala mu boš, kaj zares čutiš. In če to storiš, bo bolezen izginila. Lahko pa postane kaj resnejšega. Če postane resno, ne bi bilo čudovito. Torej, ste vi tisti, ki ste kralju povedali zame, kaj ne? Hvaležna sem vam. Gospa Pompadour, kralj bi se rad srečil z vami in vašo hčero še pred nočjo. Kaj narobe? Ste v redu? Vrti se mi. Kralj pripravlja skrivno srečanje princa in vaše hčere. Na to pa poroko. Razumete, gospa? Hitro je treba ukrepati. Moja hčera? Ojoj, s princem? Zberite se, gospa, kralj čaka. Razumem. Potem pa hitro začnimo s pripravami. Dekleti! Dekleti! Ne bomo zavlačevale, nemudoma boste nared. Katera hčera pa gre z nami? Kako to mislite? Princa seveda ne namerava poročiti kar z obema dekletama. Prav imate. No, hčeri, katera je torej tista, ki jo namerava vzeti pri? Jaz. Vsa zoprna družina se je odpravila. Le kam gredo? Ni to čudovita kočija? Dolgo se ne bodo vrnili. Zdaj imaš priložnost, da greš na grad. Priložnost je tu. Še uredimo te. Kaj je narobe, gospa? Ste kaj pozabili? Nekaj pomembnega moramo praviti. Bi lahko malce počakali. Bi se želeli vrniti iz kočijo? Ni potrebno. Takoj se vrnem. Razumem. Obleka že prihaja. Hvala, zanesi prijazno. Pepelka je vendar ljubeznivo dekle. Hitro se preobleci, Pepelka. Princ te nestrpno pričakuje. Se mi je zdelo. Dobro, da sem se vrnila. Takšne zvijače si se torej poslužila. Končno sem te dobila. Te reči niso moje. Prosim, vrnite jih. Si pa res zoprn otrok. Te ne bi zdaj moralo skrbeti zase in ne za obleko? Kaj boste z menoj? Le kaj. O tem bom morala še razmisliti. Do takrat pa počakaj. Tu! Odprite! Gospod, odprite, prosim! Prosim, odprite!